Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o kandidi, o zakisanosti telesa in predvsem o zakisanosti misli. Vam povem, preden grem naprej mojo zgodbo. Dejansko par let nazaj sem pridelala tako kandido, da res noro. V glavnem, dogaja se mi tako, da sem imela napihnen trebuh, imela sem občutek, kot da sem, v 6. mesecu nosečnosti. Ves čas mi je šlo na jok, ves čas sem se počutila utrujeno in najbolj, kar me je pa izmed vsega najbolj motilo, je bilo pa to, da zvečer, ko sem moje hčerke dajala spat, takrat so bile res še majhne, to je mogoče 15 let nazaj, v glavnem se mi je tako v glavi vrtel, da nisem zmogla niti ležati, ampak sem dejansko morala v pol sede sem spala, ker v nasprotnem primeru se mi je v glavi toliko vrtelo, da sem tudi šla bruhat. Tako da, in seveda potem sem iskala in našla rešitev. In sem prišla do članka o kandidi. In v tem članku, mislim, da je avtorica Sanja Lončar, piše: naredite preprost test. Vzemite jutri zjutraj kozarec vode, v ta kozarec vode prvo slino, ki se nabere v ustih, jo pljunete noter, in če se spustijo dol lovke, pomeni, da imate zakisano telo. In jaz seveda to naredim, pljunem v kozarec in ta slina je bila tako, kot bi bila hobotnica. In ja, sem rekla, juhej, dobro, zdaj vem, kje je težava, kandida. No in potem, ko sem imela pač težave z zdravjem, grem k zdravnici in ji povem vse skupaj, pa reče: a dajte, no, dajte. Rekla: danes ima že vsak kandido, pridite nazaj, ko boste res bolna. No in dejstvo je, da če ne bi nekaj naredila, bi bila res bolna in bi bila res k zdravniku. Ampak potem sem pa vzela stvari v svoje roke in sem rekla: v redu, moram razumeti moje telo, zakaj se mi to dogaja, kaj meni povzroča, kaj futra kandido, kaj razkisa telo, da jaz spet spostavim ravnovesje v mojem telesu. Zdaj pa, zakaj sem jaz prišla do kandide? Ne, o tem mislim, da me je doletela. Jaz sem si jo pridelala, ampak pridelala sem si jo pa zaradi kislih, zakisanih misli. In takrat to je bilo eno od najbolj stresnih obdobij v mojem življenju. Takrat se je dogajalo, da, kaj je bilo? Moj bivši mož je šel v službo, sama sem ostala doma s 3 otroki, s poslom. On je hodil zvečer domov in zvečer, ko je prišel iz službe, se je ulegel na kavč, ker je bil utrujen. In dejansko sem ostala sama s poslom, z otroki. No, veste kaj, pa razmišljam, kaj naj zdaj jaz pustim? Posel, a otroke? Kaj naj zdaj pustim? Ker ne moreš pustiti, pa s tem, da sem imela vse 3 doma. Ne moreš pustiti otrok, ne moreš pustiti posla. In tisto, kar je vaša, ali pa kar je bila moja največja težava, je postal moj največji blagoslov. In danes bom 1000-krat hvaležna mojemu bivšemu možu, da je šel v službo, da sem ostala sama. Veste zakaj? Ja, ker sem prišla na idejo, da bom postavila spletno stran in da bom začela moj posel delati ne več peš, ampak od doma. In sem bila lahko doma in sem skrbela in za otroke in za posel. In nam nikdar pozabila, prvo naročilo, ki sem ga dobila preko spletne strani, je bil Acidofilus Plus. To je tole, to je prehransko dopolnilo za dobro prebavo. In danes bom sicer o tem govorila, ker pri kandidi brez prehranskih dopolnil ne boste prišli skozi. In vzela ga je ena mamica, ki je imela hude težave z napenjanjem, in ker je dojila, je potem napenjala tudi njenega otročka in v glavnem se je s tem pomagala. In to je bilo prvo naročilo in kako sem bila vesela. No, v glavnem. Zdaj pa, če gledam, prej seveda sem delala posel peš. A veste, tako da sem se zmenila, sem šla na predstavitev, sem razlagala ljudem. Ampak potem, glejte, tisto, kar je največja težava, lahko postane vaš največji blagoslov. No, zdaj pa, da povem naprej mojo zgodbo. V tistem času, kako sem se počutila? Se pravi, počutila sem se zapuščeno,
počutila sem se samo za vse. In kdor ima ta program, jaz sem sama za vse, to ni samo podlaga za kandido, ampak je podlaga tudi za raka. Tako da tisto, kar jaz vem, da sem rešila, ko sem začela reševati svoje življenje, če ne bi nekaj spremenila, bi jaz lepo prišla do bolezni, in to je rak. In seveda popusti pa najšibkejši člen. No, in zdaj, kaj sem začela delati? Začela sem lepo enostavno korake. Prva stvar je prehrana. In zdaj vam bom razložila, kaj sem začela delati pri prehrani. Če mi razumemo, da je prebavni trakt, če so to usta, narobe sem narisala, v tej smeri je nos, v glavnem, grejo hranilne snovi skozi usta, jih prežvečimo hrano, gre do želodca in potem imamo tukaj noter 8 metrov dolgo črevo in dejstvo je, da je problem je tukaj noter v črevesju. No in zdaj, če mi povečamo to črevesje, črevesne resice so takole narejene, no, in tukaj noter, glejte, se lahko zabaše, kdor ima slabo prebavo, se mu zabaše blato in se potem te strupi vsrkavajo naprej v kri, ali pa v mojem primeru, ker sem pa imela zakisano telo, se je pa naselila črevesje kandida in kandida je pa glivica in dobesedno tukaj noter vre. No, kako veste, drug tak podatek glede kandide, če, bom po domač povedala, drugače ne znam, če prdite, kako naj drugače to povem, če imate izpušne pline, v glavnem, če imate izpušne pline, v tem primeru, takrat, ko smrdi, veste, po amoniaku, pomeni, da v črevesju noter gnije. Takrat, ko pa je ta prdec brez vonja, je pa v bistvu kandida zadej. Zdaj pa, kaj povzroča kandida? Spet eno drugo zgodbo vam povem. Enkrat je ena gospa prosila, če ji lahko pomagam. Starejša gospa. Šla je na Golnik na zdravniški pregled, zdravnik gleda njene teste in je rekel, gospa, pit ga boste mogla nehati. Gospa ne pije alkohola. In kako je možno, da betežna stara ženica, da ima cirozo jeter? In jaz se spomnim še kot otrok, da so, ne vem, je starejša ženska umrla zaradi ciroze jeter, pa so rekli, ja, pijanka, naskrivaj ga je duzala. No, v glavnem, zdaj tisti, ki ne razumete, naskrivaj ga je pila, ne. V glavnem, ne ga pila, ampak je problem kandida, zato ker kandida, ko vre, vrenje, vemo, da stranski produkt je alkohol. In ta alkohol gre potem v kri in tudi v jetra in jetra čistijo, vranica čisti kri in logično si potem cel noter od alkohola omotičen. In zakaj se je meni vrtelo v glavi? Jaz sem bila od znotraj pijana. Od znotraj sem bila ves čas omamljena in druga zadeva, ker sem bila prepojena s tem alkoholom, ja, mi je šlo na jok ob najmanjši stvari. Dejansko ob najmanjši stvari sem se jokala. No in zdaj, če pogledate kandida, ne, kandido ima ogromno ljudi, zdaj pa zakaj sem se odločila tale video posnet. Včeraj sem govorila z eno modro žensko iz Hrvaške, gospa Snežana, v glavnem, in ona je rekla, da je dobila sporočilo. In da je dobila sporočilo in meni zdaj to gre čisto skupaj, da novi virus, COVID, dejansko lahko se razširi samo v zakisanem telesu. Tam, ki je kislo okolje, se pravi telo, ki je zakisano, lahko poči ovoj in se razbohoti po telesu. Medtem ko telo, ki je bazično, ki je v ravnovesju, v takem telesu noben virus ne more preživeti. No, zdaj pa, kje začnemo? Čustva. Čustva so prva zadeva. Kateri odnos je tisti, ki vam povzroča največ stresa? No, ta odnos je krivec za vašo kandido. Ampak krivec samo posredno, ker krivi ste vi zaradi tega, ker premlevate. Kaj mi je rekel? Kaj mi je naredila? Ti prasica ali pa ti prasec, kako je mogel? Obsojate in vrtite te misli noter v možganih
In to koga zastrupla? Ne druge ljudi, vas. Vas zastrupla. In glejte, prva zadeva je pomembno pač odpuščanje. Pri Kandidi je ključno odpuščanje. Začnite delati zdravilno molitev dekodiranja in noter ustavite, se pravi vse težave, ki so povezane s Kandido, in naprej je meditacija za odpuščanje. Odpustite tem ljudem. V vseh smerih časa in prostora. Kje to dobite? CD, aktivacija svete kode, glejte, to je tole. Na tem CD-ju dajte v Google tipkati CD aktivacija svete kode v srcu posameznika, boste dobili, je tudi na spletu. Če želite imeti svoj CD za avto, ga lahko enostavno naročite, vam ga pošljem, cena je 10 evrov. V glavnem, tukaj gor imate to, kar rabite, da počiste. No, zdaj pa gremo tukaj naprej. Čustva. No, potem, ko počistiš ta del. Pojmo zdaj, preden gremo naprej na hrano, še 2 sporočili prehodu na novo dobo. Ja, treba je začeti drugače, ni druge. No, in dajmo pogledati prav glede čustvenega stanja. Bitja svetlobe me ljubijo. Tole smo dobili, lejte. Čarobne samoroge, vilinska bitja, ja, in takrat, ko smo zakisani, pozabimo na to, da je angelska pomoč, da je vilinska pomoč, da so tukaj okrog nas bitja, ki nam želijo pomagati. Vrtimo se v tistej godlji svojega negativnega razmišljanja in predvsem zakisane misli lahko povzročajo, ali pa ne, lahko povzročajo zakisano telo. In drugo karto sem potegnila, jaz sem boginja ustvarjalke nove dobe, naj me vodi vedno in povsod samo srce. In gre se za sprejemanje sebe, gre se, da vzameš nazaj v svoje roke svojo moč, da odpustiš ljudem, ki te tlačijo, ki ti želijo povedati, da nisi dovolj. No in po drugi strani, v istem času, ko sem predelala Kandido, kaj se je zgodilo tudi pri poslu, sem bila deležna šikaniranja. Dejansko sem bila deležna tega, da so širili laži o meni. No, in zdaj pa grem naprej na rešitve. Potem sem pa šla na eno predavanje, Doktor Curiš se meni zdi, v Ljubljani ima v glavnem podjetje, krasen gospod. V okviru obrtne zbornice je bilo predavanje in on na začetku reče, a ste vsi zdravi? Pa si mislim sama pri sebi, jaz izgledam zdravo, ampak v sebi sem tako grozen, sesuta, nisem zdrava. No in potem na koncu, med odmorom grem do njega in mu povem, kaj se je meni zgodilo, kako sem deležna šikaniranja, kako je rekel, imaš samo 3 možnosti, ali pustiš posel, ne, in pač si z otroki, ali narediš posel tako, da ne boš imela niti opravka z drugimi ljudmi, ali pa greš k zdravnici, pridobiš potrdila o tvojem zdravstvenem stanju in greš v tožbo. Tukaj ne govorim o bivšem možu, ampak o sodelavcih. No, v glavnem, jaz sem izbrala srednjo pot in poglejte, ta srednja pot je najboljša. No in zdaj pa gremo naprej, kaj sem pa s hrano naredila. Ker moramo razumeti, da je naše telo polno kislin, jih je treba na en način spraviti ven. In zapišite si, rabite tukaj kombinacijo prehranskih dopolnil. Najprej rabite Kalmah plus D3 vitamin, bom dala povezave od spod, verjetno vam bo bolj enostavno, se pravi, Kalmah zaradi tega, ker kalcij veže nase kisline in jih izplavlja iz telesa. Brez kalcija postane telo zakisano. Tukaj zraven je še tudi D3 vitamin. D3 vitamin pomaga pri tem, da lažje prenašamo stres. Kalcija, magnezija je treba kar nekaj, to je prva zadeva. Druga zadeva sem vzela česnove tablete, garlic sem vzela zaradi tega, ker garlic pa pomori Kandido. To so česnove tablete in ker sem imela tako naluknjano sluznico tudi v želodcu, svežega česna nisem mogla jesti. Zato je meni pomagal pač prehransko dopolnilo česna. No, to vam lahko pokažem, izgledajo takole, brez vonja se pravi stilno dostavo do črevesja in pride točno tja, kjer mora delovati. Kandida, ki je razbohotena v črevesju.
Brez vonja so samo zaradi ciljne dostave, ne zaradi tega, ker alicin, lejte, če kupujete prehransko dopolnilo brez vonja po česnu, je velika verjetnost, da sploh česna nima noter, da so mogoče samo kakšni olupki od česna. Česen pa vsebuje snov alicin, alicin pa deluje kot naravni antibiotik. No, to je bila druga zadeva. Tretja zadeva sem vzela acidofilus. Acidofilus sem vzela zaradi tega, ker naseli dobre bakterije v črevesju, preprečuje napenjanje. In druga zadeva, ne smete česna pa acidofilusa skupaj, zato ker garlic zmanjša, česen zmanjša delovanje probiotičnih bakterij. No, zdaj pa gremo naprej. Še ena zadeva je ključna, to je pa Betagard. Betagard pa vsebuje cink, bakar, selen, jod, pa B vitamine, pa karotenoide. V glavnem kombinacijo osnovnih zaščitnih snovi in cink, bakar pa selen pa delujejo na to, da na celični bazi potegnejo ven strupe. No, Betagard je eno tako prehransko dopolnilo, ki ga res priporočam, takrat sploh, ko so strupi v telesu, ko so težke kovine v telesu, ko je treba razstrupiti telo. Zdaj pa še ena stvar. Glejte, tukaj sem narisala mojo načeto sluznico. Omega 3, ne samo, da je za sklepe, za hujšanje, za hormone, ampak omega 3 naredi film čez načeto sluznico, da si boste lažje predstavljali, to je tako, kot recimo, ko posejete travo, pa čez date kopreno. V bistvu zaščiti, da lahko od spodaj novo zraste. Ker, zdaj pa zakaj je to pomembno? Kandida pogosto naredi v črevesju stanjšanje tele sluznice črevesne. In se zgodi to, da postane črevesje naluknjano. To je sindrom prepustnega črevesja. Zdaj tukaj res rišem tako, da boste lažje razumeli, kaj se pa dogaja. Skozi te luknjice, luknje, to je majčkena zadeva, uhajajo molekule beljakovin in lahko povzročajo alergijo. Tako da v glavnem tukaj noter, veste, je to kompleksna zadeva, ta kandida, v glavnem. In zdaj, kaj se pa potem zgodi? Jaz sem imela po parih dneh, ko sem se lotila tega razstrupljanja in da bom stvari spravila v red, tako reakcijo, jaz sem rekla, zdaj sem pa še slabša, kot je bilo prej. Jaz sem samo jokala, v glav se mi je vrtela, mrtva sem bila. Zakaj? Ker poglejte, kandida je tako kot goba, prašnica, in ko stopiš na njo, se pokadi. In ko kandida začuti, da nima več hranil, sprosti strup. In takrat te boli glava. In danes mi je ravno napisala ena gospa in rekla, je možno, da imam abstinenčno krizo. Ne, večja verjetnost je, da je kandida spustila svoje lovke. No, zdaj pa gremo naprej. Danes je dolg video, zato ker je kompleksen problem in ne morem v 3 minutah posneti vsega. Naslednja stvar je pa pomembna hrana. Zdaj sem povedala prehranska dopolnila, ampak vse, kar vsebuje glikemični indeks nad 35, pomeni za vas strup. Prav strup, tega ne smete jesti. Pa bi rekel človek, ja, pa se to je v redu hrana, se ima recimo sadje, v redu, stran sadjem. Sadje vsebuje preveč sladkorja in vse, kar je sladkor, hrani kandido. Izjema je pa kislo sadje, borovnice, brusnice, maline, aronija, vse to lahko uživate brez problema in dajte zraven še oreščke. Potem zelo bazični so lešniki. In zdaj pa spet ena informacija, kar bo za vas pomembna. Glejte, tukaj imam seznam živil, ki so bazična, ker jaz sem potem iskala, pa kaj jaz sploh lahko še jem? Korenček, pa papriko lahko jem, ja kaj sploh lahko jem? In jaz sem se začela tako prehranjevati. Poglejte, moj vprašanje je bil in spet Sanjo Lončar sem vprašala. Če uživam določeno hrano, ki ima predznak bazično, jaz vam bom zdaj tako pokazala, da boste lahko videli. Recimo tukaj je korenje, ima predznak plus, se pravi je bazičen, medtem ko skuta, recimo pasirana skuta, ima pa predznak 17, je pa močno te zakisa. In se pravi, če jaz v skuto naribam korenček
ali se baza in kislina se izničita. In odgovor je bil ja. To pomeni, če jaz naredim recimo skuto, skuto imam jaz rada, ker je vir beljakovin. In če nimaš beljakovin, upadeš. Se pravi, skuto in da zraven dodam, vam bom zdajle povedala, mandlje, ki imajo predznak 0, se pravi, ne zakisajo telo, pa če zraven dodam recimo borovnice, ki imajo pa predznak plus, se dejansko vse te kisline izničijo. Tako da to je bil zame pol, wow, eureka, lahko jem vse. No, in še druga zadeva. Ljudje, ki pojejo veliko količino mesa, to so največkrat moški, imajo močno zakisano telo. In zakaj mislite, da pri tem novem virusu COVID več moških umre kot žensk? Ja, prav zaradi tega, ker imajo bolj zakisano telo, ker manj dajo na svoje zdravje. Prav zaradi tega. Tako da, zdaj pa kako boste s hrano kombinirali? Če želite prav pri kandidi ven priti, stran z vsem belim, bela moka je strup. Vse, pri meni sem videla, da tudi jajca mi ne naredijo dobro. Recimo vsake toliko časa eno kuhano jajce, ja, drugač ne. Ali pa če naredim zelenjavno omleto, pol je pa v redu. Videla sem, da jogurt mi naredi zelo dobro. Videla sem, da lahko jem vso zelenjavo, karkoli hočem, vse mi naredi dobro. Ena od najboljše zelenjave je, no zelenjave se niti ne vem, kam paše. Kam pašejo olive, če zrastejo na drevesu? Med sadje? Ne vem. V glavnem, olive so dejansko tiste, ki so izredno bazične in sem jih potem kar tako v šalčki zobala. Korenček, sem že rekla, da je izreden. Tako da tole povezavo do tega seznama dobite od spodaj pod videom in boste videli, to je tako neverjeten, ko svoje telo spraviš v ravnovesje in predvsem začnite mogoče, pa še to, ne mogoče, gluten hrani kandido. Dajte stran gluten, če iščete, kje je gluten, o tem sem pisala v knjigi, Ko ima življenje žur, in tam noter je tudi glikemični indeks. Tako da res, glejte, tale nasvet je, wow, tak širok, ampak vam povem, kdor ima kandido, se počuti v svojem telesu na pol mrtev. In predvsem ima podlago za ta nov virus, da za njim zboli. Zato je zelo pomembno, dajte poskrbeti za svoje zdravje. Tako da imejte se radi in tudi vse vam bo vračalo, telo vam bo vračalo to ljubezen, stvarstvo vam bo vračalo to ljubezen in boste vedeli, krasno se boste počutili. Lep pozdrav!